Ok, zdaj, kot najbrž veste, bom jaz v svojem pač predavanju skušal na kratko predstaviti slovensko tranzicijsko zgodbo zadnjih 20 let, pač pokazati na dinamiko in pa v bistvu na izvore krize, ne na zadnje, in pa na koncu predstaviti neke socialistične rešitve za izhod iz te krize, ki so v bistvu pač rešitve, inicijative, iz katere prihajam. Tako da zdaj, če začnem v bistvu s pregledom neke tranzicije. Tukaj mogoče za lažje razumevanje šel bom skozi tri obdobja, torej najprej bom začel z gradualistično slovensko tranzicijsko zgodbo skozi 90. leta, nekje do leta 2004. Drugi del bo v bistvu pač od vključitve v EU leta 2004 pa do začetka krize 2008, ko je Slovenija, tako kot je večina ostalih perifernih evropskih držav, prevzela nek dolžniški razvojni model. In pa na koncu, v bistvu pač ta tretji del bo posvečen pač krizi in pa načinu, s katerim se pač kapitalistične vlade s to krizo soočajo, in pol v bistvu preidemo pač na neke pozitivne predloge, kako zdaj to krizo razrešiti po socialistični poti. Zdaj, uvodoma bi mogoče še to dodal, da je jasno, da je pač slovenska kriza manifestacija, pač lokalna manifestacija globalne krize kapitalizma, ki se močno prepleta z neko politično krizo evropskih integracij, ampak ker bi bila v bistvu ta celotna tema nekoliko preobsežna za eno predavanje, bom tukaj bolj pač skušal poudariti lokalne specifike oziroma lokalno razvoj krize. Zdaj, če začnem z gradualistično Slovenijo pred vstopom v Evropsko unijo. V bistvu ob začetku tranzicije, pač leta 1990-91, se je pač Slovenija, tako kot ostale postsocialistične države, soočila s tem vprašanjem, pač na kakšen način peljati tranzicijo v kapitalizem, ker to je bilo takrat nek obči interes takratnih političnih elit. In v bistvu ključno pri tem je bilo preobražanje prej družbene lastnine v privatno lastnino. In tukaj sta se pojavile predvsem dve možnosti, ali pač najprej seveda pogoj za to je bil nacionalizacija te lastnine, ampak s tem se v bistvu šele ustvar pogoj, da država začne razpolagati z družbeno lastnino. In pol je bilo vprašanje, ali zdaj pač poskušati ustvariti nek domač kapitalistični razred, ali to pač lastnino podjetij zadržati v državni lasti, ali pa pač razprodati tujcem z najboljšimi ponudbami. Zdaj pač v Sloveniji bila izbrana možnost, neka kombinacija tega, da se deloma zadrži lastnino v državni lasti, deloma se pač ustvarja nek domač kapitalistični razred, vse skupaj se je pa začelo z leti 91 in 92 v tako imenovani divji privatizaciji. Namreč takrat ni bilo še nobenega zakona o lastninjenju podjetij in zato so v bistvu prevzemniki se posluževali obstoječih, se pravi iz jugoslovanske zakonodaje, vzetih pač možnosti za lastninjenje, ki je bilo v bistvu pač po takratni zakonodaji ilegalno. To se je dogajalo predvsem z ustanavljanjem nekih bypass podjetij in pač prenosa lastništva pač na ta podjetja, ki so bile pač v lasti prevzemnikov. Takrat se je v bistvu pač leta 91 in 92 je bilo po nekaterih izračunih kasneje narejenih pač slovenskemu, pač recimo ljudstvu, to je eno premoženje v vrednosti približno 1 milijarde evrov. In divjo privatizacijo so ustavili šele množični delavski protesti leta 92, ki so bili odziv na globoko tranzicijsko krizo, ki se je pojavila ob začetku pač tranzicije v kapitalizem, zaradi pač številnih stvari, zaradi izgube jugoslovanskih trgov, zaradi te divje privatizacije. In pa predvsem so se delavci uprli poskusu enostranske zamrznitve plač, ki jo je predlagala takratna Demosova vlada. In protesti so bili dosti močni in siloviti, da so destabilizirali to Demosovo vlado, kjer so se pač začela krešati različna ideološka in politična nasprotja in se kazati konflikti interesov. Zato je ta vlada leta 92 strmoglavila oziroma bila strmoglavljena. Nasledila jo pa je, kot vemo, pač neka koalicija levo-sredinskih strank, več ali manj LDS, pa takratna Združena lista socialnih demokratov, ki je pol tranzicijo naprej peljala do leta 2004.
Ti so v bistvu pač podali delavstvu, ki je protestiralo proti Demosovi vladi, vrsto nekih koncesij. Zdaj, prva taka v bistvu je bil, mislim, lahko ga tako beremo, je bil zakon o lastninskem preoblikovanju podjetij. Se pravi, vzpostavljeni so bili pravni mehanizmi za lastninsko preoblikovanje socialistične lastnine v pač neko kapitalistično. In s tem se je prekinila divja privatizacija in se je pač proces privatizacije spravljal v nek zakonski okvir, kjer so tudi delavci imeli jasen glas. Zakon je bil nastavljen tako, da so, da so v bistvu manjša pa srednja podjetja več ali manj odkupili delavci in menedžeri oziroma delavci ali menedžeri, odvisno od primera do primera, se pravi, da se je iskalo nekega notranjega lastnika, ponavadi so delavci dobili kar zajeten del deleža pač teh podjetij, v večjih podjetjih pa so se je v bistvu kombinirala neka metoda razdelitev premoženja v obliki certifikatov med državljane in pa s prenosom premoženja na paradržavne sklade KAD in SOD. In zato v bistvu, ker so delavci v taki strukturi lahko prišli do zajetne recimo lastniške participacije, lahko to beremo kot ta zakon beremo kot sredstvo za pomiritev delavskega razreda, ki je takrat protestiral proti Demosovi vladi. Delavski razred pa je v letih 93 in 94 dobil tudi številne druge koncesije. Ena od takih je bila možnost zgodnega upokojevanja, ker kot vemo je predvsem težka industrija po začetku tranzicije prišla v težave oziroma je večinoma kar propadla in zato se je povečalo število brezposelnih, ki so ga reševali tako, da so pač več ali manj našim starim staršem omogočili predčasno upokojevanje. To je bilo to, ki so hodili v penzijo, ne vem, pri 45-50 letih. Druga stvar je bila, da se je zaradi povečanja brezposelnosti ustvaril tudi pritisk na povečanje socialnih prejemkov, ki je bil tudi takrat realiziran in pa povečale so se plače v gospodarstvu. In v bistvu te koncesije, predvsem večja nadomestila za brezposelnost in povečanje plač je v nasprotju s pričakovanji takratne vlade pomagalo povleči državo iz recesije, te tranzicijske recesije v začetnih letih tranzicije, zaradi tega, ker je v bistvu povečanje plač pomenilo povečanje domačega povpraševanja. Pol, če nadaljujemo s koncesijami, ki jih je delavstvo takrat dobilo, ena od pomembnejših je bilo to, da se je centralna banka obvezala k politiki podcenjevanja valute, takratnega tolarja, v primerjavi s tujimi valutami. To pomeni, da je bil tolar konstantno pač podcenjen, recimo pod vrednostjo, ne vem, nemške marke ali pa ostalih izvoznih trgov, zato da so naši izvozniki pač lažje izvažali v te države, kar je pač pomenilo, da je bila to pač v bistvu neka konkurenčna prednost države, ki so jo ustvarjali v bistvu z pač monetarno politiko. In pa ne nazadnje je bil leta 94 ustanovljen ekonomsko-socialni svet, to je inštitucija, v kateri potekajo tripartitna pogajanja med sindikati, vlado in pa delodajalci in to je v bistvu pač neka prenesena praksa iz povojnih socialnih demokracij, na primer to poznajo Nemčija, Švedska in podobne države. In v ekonomsko-socialnem svetu se je odločalo in se še danes odloča pač med socialnimi partnerji, torej sindikati, pač gospodarsko zbornico in državo o širokem naboru vprašanj od socialne politike, delovne zakonodaje, prihodkovne politike in tako dalje. In organizirano delavstvo je v bistvu pač z vzpostavitvijo tega sistema tripartitnih pogajanj od takrat izborilo marsikatero pač pridobitev za predvsem sindikalizirano delavstvo. In v bistvu te institucionalne spremembe so iz Slovenije napravile neko tranzicijsko posebnost. Pač tukaj treba posebej podčrtati, da se to ni zgodilo zaradi dobrohotnosti takratnih elit, ampak predvsem zaradi ostrih bojev delavcev v letih 92 in 93. Zdaj, na kakšen način je Slovenija bila posebnost? Namreč v večini primerljivih tranzicijskih držav
oziroma kar večini vzhodnoevropskih, je takrat že prihajalo do v bistvu praktično razprodaje družbenega in državnega premoženja in te države so prišle pod kontrolo pač mednarodnega kapitala in usmerjale svoje razvojne strategije k privabljanju tujih investicij. Slovenija pa je v bistvu v istem obdobju pač uspela ohraniti domače lastništvo z relativno visokimi delavskimi deleži in postati stabilno gospodarstvo z dokaj visoko rastjo. Naprimer leta 1999 je bila 5,4%, leta 1995, ko je bila pač najvišja v 90-ih letih, je bila 7%. Če pogledamo takrat baltske in višegrajske države, to so Poljska, Slovaška, Češka, Madžarska, so pa takrat že začenjale s to tekmo do dna, ki je v bistvu danes posplošena na celo Evropo. To je pač konkurenčno nižanje plač in socialnih standardov za to, da bi pač privabili čim več tujega kapitala. To je bilo v bistvu pač izumljeno. To je bilo prvič uvedeno pač v teh državah na sredini 90-ih let. Vendar pa tudi v Sloveniji, ki je obdržala, kot sem omenil, domače lastništvo z relativno visokimi pač delavskimi deleži, ta lastniška in institucionalna struktura ni v bistvu dolgo trajala. Namreč že v drugi polovici 90-ih je delavstvo v bistvu deloma začelo samo razprodajati certifikate, ki so jih dobili, da bi si izboljšali materialni položaj svojih gospodinstev. Hkrati pa se je začenjala faza konsolidacije lastništva oziroma drugi val privatizacije, ki se je ponavadi bil izveden predvsem s temi notranjimi menedžerskimi odkupi. In tako smo v bistvu v letih od 99 do 2004 so se povprečni deleži največjih lastnikov v podjetjih povečali za več kot eno tretjino, medtem ko se je za podoben delež, to je za eno tretjino, zmanjšalo število delničarjev. Se pravi pač število delničarjev se je zmanjšalo zato, ker so delavci prodali svoje certifikate in pač niso bili več delničarji. Poleg tega pa se je zaradi začetka pridruževanja Slovenije evropskim integracijam Slovenija v tistem času že začela vklapljati v evropski institucionalni red na evropski skupni trg in pač začeti slediti te maastrichtske kriterije v smislu pač največje dovoljene inflacije v smislu odpovedovanja nekim zaščitnim politikam za domačo industrijo in zato je takrat že začela slabeti ta lahka industrija, ki je bila paradni konj slovenskega gospodarstva skozi 90. leta in posledično je gospodarska rast v Sloveniji v začetku pač 2000-ih začela pešati. In zdaj v bistvu tukaj počas pridemo do druge faze, torej dolžniškega razvojnega modela, ki ga je Slovenija prevzela po vstopu v Evropsko unijo. Drugi val privatizacije, ki sem ga omenil, se je v bistvu razplamtel predvsem v letih 2004 do 2008. To obdobje so zaznamovali ti zloglasni menedžerski odkupi oziroma tajkunizacija, kot jim ponavadi rečejo v medijih, v katerih so v bistvu menedžeri za zavarovanje svojih kreditov, ki so jih najemali za to, da so prevzemali podjetja, so za zavarovanje pač tih kreditov uporabljali kar podjetja, ki so delnice podjetij, ki so jih prevzemali. In ta posojila so bila za menedžerje še posebej mamljiva zaradi ugodnih kreditnih pogojev po pridružitvi Slovenije Evropski uniji leta 2004, ker to je pomenilo, da se je Slovenija priključila na skupen evropski kapitalski trg, ki je bil takrat podobno pač kot svetovni oziroma kapitalski trgi pač precej liberaliziran in na račun v bistvu razbohotenja finančnega sektorja so bili krediti tam noter mamljivo poceni in pač Slovenija je odpravila kapitalske kontrole, tako da se je pač takrat začel ta velik priliv v bistvu prek bank in menedžerstva poceni tujega kapitala v Slovenijo. Zdaj mogoče, če ostanemo za hip še pri tem, zakaj je prišlo tukaj do preloma, se pravi pač iz nekega gradualističnega razvojnega modela v nek dolžniški razvojni model. Pač ena plat je to, pridružitev evropskim integracijam in pač večji dostop do tujih kreditov. Druga stvar pa je, kot vemo, sprememba
politične garniture. Torej, leta 2004 je bila LDS po praktično 12 letih, ni bilo čist neprekinjeno, ker je bila vmes Bajukova vlada pol leta, ampak recimo praktično neprekinjenega vladanja, je izgubila volitve in je na oblast prišla Janševa SDS. Ta je v bistvu najprej začela pač delati neke kadrovske rošade in tukaj sta se pol pojavila dva interesa pač pri teh menedžerjih, ki so bili upravljavci državnega kapitala, zakaj pač ta podjetja privatizirati. Na en stran je bil ta LDS-ov delokroh, ki se je ustrašil, da bo pač na nek način prek pritiska SDS-a odstranjen in se je zato pač je pohitil z najemanjem tujih kreditov, da bi pač premoženje, ki so ga upravljali, pač postalo njihovo. Na drugi strani pa je SDS pač poskušala s podobnimi metodami razširiti svojo kapitalsko elito. Slovenija je v bistvu pač s tem, ko se je začel najprej zadolževati menedžerski razred, ki je prevzemal podjetja, kasneje se mu je pridružilo pa še gradbeništvo, kar je pač pomenilo veliko prilivanje poceni kapitala pač v Slovenijo, je začela v bistvu prevzemati vzorce drugih tranzicijskih držav oziroma, kot sem rekel, razvojni model, ki temelji na zadolževanju v tujini in ta razvojni model je v bistvu v teh letih bil značilen za praktično celotno evropsko periferijo od Baltika do Grčije, prek Portugalske do Irske. Vsi so na nek način, čeprav pač z drugačnimi razlogi, to počeli, se pravi zadolževali se na evropskih kapitalskih trgih, ker je bil to nek najcenejša oblika pač spodbujanja gospodarske rasti in razvoja. Poleg tega je pa v bistvu prišlo v tem času tudi do premika v recimo temu v slovenski buržoaziji, če pač lahko rečemo, da Slovenija ima neko kapitalsko elito, lahko rečemo, da v bistvu ta ni enotna, ampak da bi lahko razbrali v njej predvsem dve frakciji. Ena je nacionalna buržoazija, ki je prevladala skozi 90-ta in ki je vodila tako imenovane politike nacionalnega interesa. Torej pač krepili so ta nacionalni kapital, zagovarjali so v bistvu tudi to, da država ohrani neko lastništvo in pa v bistvu so videli Slovenijo kot neko njihovo, recimo temu, v bistvu poskušali so z osvajanjem jugoslovanskih trgov pač ustvariti nek Lebensraum za slovenska podjetja. Ta elita ni bila ideološko homogena, zlasti pa pač v tem drugem valu privatizacije se je razcepila na recimo temu levo pa desno, levo je pomenil pač LDS-ov delokrog, desna je bila pa pač SDS-ov delokrog. Poleg tega se pravi ob te nacionalni buržoaziji se je pa krepila neka kompradorska buržoazija, če lahko tako rečemo, to pa je buržoazija, ki je v interesu pač v bistvu ta dolžniška rast. No. Se pravi, ona želi podrediti državo mednarodnemu kapitalu, kar ne bi pač skozi njene argumente izboljšalo konkurenčnost in organizacijo, prineslo nove tehnologije in povečalo učinkovitost, skrat stvari, ki jih danes vse pogosteje slišimo v medijih. Zdaj, glavna razlika med tema dvema tipoma pač buržoazije pa je, da nacionalna buržoazija razpolaga bodi si z lastnim ali pa z državnim kapitalom kot upravljavci državnega premoženja, medtem ko kompradorska buržoazija je nek agent pač tujega kapitala, se pravi pač nek vazal, ki organizira eksploatacijo pač za tuj kapital, je posrednik med tukajšnjo delovno silo in tujim kapitalom. In kompradorska buržoazija je v Sloveniji bila zaradi načina privatizacije v 90-ih in pritiska delavstva marginalizirana. Po konsolidaciji lastništva z drugo, s tako imenovanim drugim valom privatizacije, z pridružitvijo Evropski uniji in z pojavom nove generacije neoliberalnih ekonomistov, ki so jih v bistvu dost načrtno takrat vzgajali na ekonomski fakulteti, pa se je njen položaj v Sloveniji bistveno okrepil. Zdaj v bistvu prvo neko ofenzivo v tem smislu smo doživeli v letih 2004 do 2005, mogoče 2006,
ko je Janševa vlada v sodelovanju s mlado ekonomisti, verjetno se vsi spomnimo takratnega ministra brez listnice Jožeta Pedamjana, so skupaj začeli neko ofenzivo proti sindikatom in delavstvu, ki so jih krivili za zmanjšano konkurenčnost Slovenije. Namreč pa Slovenija ne bi imela, to pogosto poslušamo, preveč rigiden trg delovne sile, previsoke socialne standarde, minimalno plačo in vse ostale stvari, ki odbijajo tuje investitorje in zaradi tega pač po mnenju kompradorske buržoazije pač država je v stanju, kakršnem je. In v bistvu takrat v teh dveh letih so pripravili vrsto neoliberalnih reform, vključno z novo dohodninsko lestvico, ki je pač močno, to je Bajukova dohodninska lestvica iz leta 2005, ki je močno zmanjšala vplačila najbogatejših v proračun, kar je še danes pač poleg krize eden od glavnih vzrokov za proračunske primankljaje Slovenije. Zdaj najbrž se spomnite, da v bistvu to je tako izgledalo, da so iz prejšnjih petih dohodninskih razredov ustvarili tri, poleg tega so pa pač ločili, se pravi, lestvica ni več integralna, ampak zdaj pač so posebej obdavčeni dohodki iz mest, ki so progresivno obdavčeni, se pravi pač bogatejši, ko si več plačuješ, od nekih dohodkov od kapitala in od rent, ki so jih pa izravnali. Ti pa pač nima veze, ali dobiš iz prihodkov od kapitala 10.000 evrov ali pa 1.000.000 evrov, v obeh primerih boš plačal pač enak davek, to je mislim, da je 20%. In v bistvu to je bil nek kompromis, ki je bil dosežen po letu 2005, ko je njihov predlog flat taxa, torej izravnane davčne lestvice, kjer bi pač vsi ne glede na prihodek pač plačevali enake davke, je bil pač ta zaustavljen z delavskim uporom. Najbrž se spomnite tiste demonstracije, ki je bila po zimi v snegu leta 2005, ki mislim, da je prišlo nekih 50.000 sindikalistov protestirati proti pač temu ukrepu enotne davčne stopne, ampak v bistvu Janševa vlada je pol kompromis dosegla s tem, da so v bistvu pustili progresivno obdavčitev za mezde, hkrati pa to, kar se ni toliko bilo vidno v javnosti, so pa pač izravnali obdavčitev za kapital. Ampak kljub temu, da je delavstvo takrat uspelo zaustaviti eno od najbolj škodljivih reform, naprimer take stvari so uvedli v Bolgariji in na Slovaškem in so se izkazale za katastrofalne, je pač kompradorski buržoaziji kljub temu porazu uspelo preoblikovati razvojni model Slovenije. Uspelo jim je liberalizirati kapitalske tokove z ob vstopu v EU, odpraviti kapitalske kontrole v bankah in ob pomoči pač evropskih integracij so tako dosegli strateško usmeritev Slovenije v teh letih v razvojni model, ki je temeljil na zadolževanju. Namreč dostop do poceni tujega kapitala, ki se je odprl z Evropsko unijo, kot sem že prej rekel, so s pridom izkoristili najprej menedžeri, potem pa tudi banke in gradbeni sektor in podobno kot v Španiji, Baltskih tigrih ali pa na Portugalskem, so pri nas začeli cveteti gradbeni baloni, ki jih je napajal špekulativni kapital, ki se je zlival vanje več ali manj oziroma na žalost pač tudi skozi bankeve državni lasti. In gradbeništvo je takrat, ker ga je napajal pač ta poceni tuji kapital, postalo nov paradni konj slovenskega gospodarstva, ki je bistveno prispeval gospodarski rasti, ki je leta 2007 dosegla celo vrtoglavih 7%, kar je bil v bistvu rekord po letu 1995. Ampak med tem, ko je pač vlada govorila o slovenskem razvojnem preboju, o tem, kako so se uresničile tisočletne sanje in pripravljala megalomanske projekte, kot je bil na primer zabaviščni park Megalaksija pri Ptuju, ki ne bi bil večji od Gardalanda in največji v tem delu Evrope, ali pa recimo slovenski Jadranski otok, tega se mogoče tudi spomnite, ki ne bi v obliki delfina bil izgrajen pred Izolo, se je gospodarstvo pač pregrevalo. In razmerje med krediti in depoziti
V bankah se je iz leta 2004, ko je bilo približno izenačeno, torej 1-1, do leta 2007 poslabšalo na 3-1. Se pravi, banke so izdajale trikrat več kreditov, kakor so prejele pač pologov v vanje. Zato se je zunani dolg Slovenije, se pravi, tukaj govorimo o zunanjem dolgu, to je dolg prebivalstva, države in podjetij skupaj, se je pač v teh letih od 2004, ko je bil praktično ničen, je zrastel na 10 milijard leta 2008. In večina tega dolga je bila akumulirana v bančnem sektorju in v podjetjih, ki jih je zajel tako imenovani drugi val privatizacije. Torej, prek menedžerskih odkupov so se pač podjetja obremenila z dolgom. Ta nakopičen dolg se takrat še ni kazal pač kot javni dolg, ker je bil več ali manj akumuliran v privatnem sektorju, ampak v bistvu na to, da ta dolg postane tudi javni dolg, ni bilo treba čakati dolgo. V zadnjem četrtletju leta 2008, ob izteku prvega Janševega mandata, je namreč svetovna finančna kriza zajela tudi Slovenijo. Zlomom špekulativnih trgov, kjer so se ta podjetja in banke zadolževale na zahodu, je presahnil potok poceni kreditov, dotok poceni kreditov v Slovenijo, zaradi česar so praktično v enem letu počeli vsi ti gradbeni baloni in z njim so pač padli vsi veliki slovenski gradbinci, se spomnimo pač Vegrada, Primorja in tako naprej. Podjetja privatizirana v drugem valu pa so ostala z velikim kreditnim bremenom, v bankah pa v bistvu se to odraža, v bistvu je neka pač recimo pač zrcalna slika dolga akumuliranega v privatnem sektorju, imamo zdaj v bankah kot zrcalno sliko to bančno luknjo, ki je pač po oceni teh revizorskih hiš, ki so upravljale nedavno revizijo slovenskih bank, v bistvu samo banko, kjer ima država lastništvo, znaša več kot 4 milijarde in pol. In Slovenija je v bistvu zaradi tega, ker je vsa ta njena silna rast od leta 2004 naprej temeljila na zadolževanju, leta 2009 beležila tudi največji padec BDP-ja v regiji, torej pač neki srednjeevropski regiji, in sicer je BDP padel leta 2009 kar za 7,8%. Posledično je poskočila brezposelnost iz 6,8% leta 2008 na več kot 12% leta 2011, torej se skoraj podvojila. In v teh številkah se v bistvu skriva 60 tisoč izgubljenih delovnih mest, ki bi jim pa po mojem mogli prišteti, tukaj je v bistvu začuda Jožep Damjan, je skoraj edini ekonomist, ki sem ga zasledil, da se s tem ukvarja. On govori, da je Slovenija izgubila več kot 120 tisoč delovnih mest, ker zraven teh 60 tisoč, ki jih je pač 60 tisoč rednih zaposlitev, ki smo jih izgubili v privatnem sektorju, on zraven prišteva še migrantske delavce, kjer po njegovih ocenah je bilo nekje okrog 50 tisoč delovnih mest. Ampak ta problem je Slovenija izvozila, ker ti ljudje niso bili slovenski državljani in zato, ko so jim potekle pač delovne pogodbe, so jih enostavno poslali nazaj v države, iz kjer so prihajali. In če bi v bistvu pač vse to zraven preštel, se pravi, ob 60 tisoč delovnih mestih, ki so bile vštete v statistiko še, ne vem, dodatnih 50 tisoč delovnih mest migrantskih delavcev, bi Slovenija v bistvu se po brezposelnosti približala Španiji, ker bi brezposelnost znašala lahko tudi nekje do 18%. Pač tukaj v bistvu pač povzemam to, kar je Damjan nekje računal. In tukaj zdaj pridemo do kapitalističnega reševanja krize slovenskega kapitalizma. Zdaj, s krizo se je prva soočila, kot vemo, Pahorjeva socialdemokratska vlada, ki jo po mojem lahko razumemo kot še zaden poskus obnovitve razvojnega modela, ki ga je zagovarjala nacionalna buržoazija, torej pač nek model, ki ga je Slovenija imela v 90-ih. In zato je vlada v bistvu v začetku svojega mandata poskušala s keynesijanskimi ukrepi dvigant domače povpraševanje,
Recimo, eden izmed ključnih takih ukrepov je bil dvig bruto minimalne plače iz 597 na 734 evrov in pa uvedba subvencij za zaposlovanje, se pravi pač delodajalci, ki zaposlujejo nezaposlene, dobijo državne subvencije in v bistvu s tem je poskušala spodbuditi povpraševanje in na podoben način kot leta 1993 Drnovškova vlada pomagati državo povleči iz recesije. Pri tem je bila delno uspešna, ker je bilo v bistvu leto 2010 in deloma 2011 sta bili praktično edini pozitivni leti po začetku krize. Leta 2010 je bila rast v bistvu najvišja po letu 2008, to je bila 1,38%, kar je še zmer malo, ampak ni bilo v bistvu recesije. V bistvu vsa ostala leta, vključno z letošnjim, so pa pač v negativnih številkah. Ampak vodenje takih politik je zdaj pač pod pogoji vključenosti Slovenije v evropske integracije bistveno težje, kot je bilo leta 1993, pač takrat je Slovenija imela dokaj odprte roke, kakšno monetarno in fiskalno politiko bo vodila. Zdaj pa smo pač, kot vemo, vključeni v evroobmočje, kar pomeni, da Slovenija nima več lastne valute, ne more več pač, ne vem, tiskati lastnega denarja in se nasploh ne more posluževati monetarnih politik, da bi spodbujala gospodarstvo. Hkrati je Slovenija podpisnica Maastrichtske pogodbe, ki določa maksimalen dovoljen proračunski primanjkljaj, to je 3%, maksimalno inflacijo, maksimalen javni dolg, ki smo ga zdaj s fiskalnim pravilom celo vnesli v ustavo, torej pač država bo ravnala protiustavno, če bo javni dolg dvignila na 60%, kar ga verjetno z mehanizmom slabe banke bo, tako da bo zanimivo, kako bodo to pravno pokril. In v bistvu pač mislim, da moramo brati politike, ki jih Evropska unija postavila svojim državam članicam z Maastrichtsko pogodbo, z paktom stabilnosti in rasti, z v bistvu pač načinom delovanja Evropske centralne banke, moramo brati kot eksplicitno antikeynesijanske politike. Torej, vse se usmerja proti temu, da bi države se posluževale pač neki kao po pač liberalni logiki umetnim spodbujanjem gospodarstva. In pa ja, poleg tega pač glede centralne banke je pač problematično še to, da pač je Evropska centralna banka, mislim, da edina na svetu oziroma edina na svetu, ki jo jaz poznam, ki ne omogoča državam, da bi se zadolževale pri njej, se pravi, pač države članice Evropske unije so postavljene pred to, da se pač zadolžujejo po oderuških obrestnih merah na finančnih trgih, ki so zdaj, ne vem, že več kot 5% v Sloveniji, ali pa pač da vodijo pač varčevalne politike, ker Evropska centralna banka pač ne financira dolgov držav. V bistvu perverzno je to, no, da države lahko pridejo do denarja Evropske centralne banke samo skozi banke, se pravi, pač lahko se banka zadolži pri Evropski centralni banki in to celo zelo poceni, ker zdaj imamo obrestno mero Evropske centralne banke na zgodovinsko najnižji ravni, mislim, da je bila 0,25 sprejeta, zdaj se govori, špekulira celo o tem, da bo Evropska unija v naslednjem letu pač za banke in pač za banke uvedla negativno obrestno mero, k tem se lahko vrnemo kasneje, zakaj bi to naredili, ampak pač držav pa ne financira. In zdaj pač to tako zgleda, da finančni trgi, se pravi, to so finančne institucije, ki se skrivajo za tem imenom. Finančni trgi v bistvu lahko tako rekoč zaston pač dobivajo denar v Evropski centralni banki, pol ga pa pač posvojajo, ne vem, državam, kot je Slovenija, ki ga potrebujejo po, ne vem, 5% obrestnih merah. In v tem kontekstu, se pravi pač vpetosti Slovenije v eurocono in EU, mislim, da moramo razumeti zdrs Pahorjeve vlade v desno v drugi polovici njenega mandata. Takrat se je ta vlada namreč začela posluževati izrazito liberalnih reform. Najprej reforma trga delovne sile, tukaj se vsi spomnimo zloglasnega malega dela, forsirali so pokojninsko reformo,
in pa zaostrovali so zakonodajo glede sive ekonomije. Se pravi, pač proračunski primankljaj so skušali reševati tako, da bi razširili bazo davko plačevalcev, kar je v bistvu tipičen liberalen ukrep. Namreč liberalci ostro nasprotujejo temu, da se viša obstoječa davke, ampak pravijo, če že država pač mora zbrati več denarja iz davčnih prispevkov, naj razšir bazo tistih, ki so primorani plačevati davke. In v bistvu pač te reforme, reforma trga delovne sile, pokojninska in pa kjer je bila še, mislim, da so bili še arhivi, takrat so bili pač leta 2000 na referendumu praktično v paketu z veliko večino zavrneni in so s tem tudi pokopale vlado, ki se je z takimi politikami močno oddaljila od socialdemokratskih idealov. In po padcu Pahorjeve vlade je prevzela v bistvu vajeti v svoje roke pač ta neoliberalno smerjena kompradorska buržoazija, ki mislim, da ima pač v tej zgodbi zdaj pa res zgodovino na svoji strani in veter v jadrih, ker pač njihovi glavni pač nasprotniki, torej po en stran sindikati so marginalizirani, nacionalna buržoazija je poražena in praktično vse politične elite od takrat naprej se strinjajo, da je logična in razumna pot za Slovenijo, da se pač podamo na pot drugih tranzicijskih držav, torej pač neke razprodaje in podreditve države mednarodnemu kapitalu. In zato v bistvu pač tudi kompradorska buržoazija nadaljuje s projektom, ki so ga začeli v letih 2004 do 2006. Njen glavni cilj je napraviti Slovenijo bolj privlačno za neposredne tuje investicije, pri tem skuša pač še bolj omejiti sindikate, naprimer z spremembo referendumske zakonodaje in vpisom tako imenovanega zlatega fiskalnega pravila v ustavo, ki sem ga že omenil, ker računa, da bo s tem pač lažje nižala stroške delovne sile, ki jih pač oni razumejo kot ključno, konkurenčno, kaj je obratno od prednosti. Se pravi pač ključno oviro konkurenčnosti Slovenije. Na drugi strani pač daje kapitalu davčne olajšave. Janša je leta 2012 naprimer znižal davek na dohodek pravnih oseb, ki ga je uveljavil celo za nazaj. In s tem v bistvu pač v krizi še zmanjšujejo proračunske prihodke in še spodbujajo potrebo po varčevanju, ki se ga poslužujejo spet pač predvsem v zrezi v javnem sektorju in klestenjem socialnih izdatkov. Njena glavna projekta v Janševem mandatu sta bila, kot se še vsi dobro spomnimo, ustanovitev državnega holdinga, ki naj bi služil predvsem hitri privatizaciji državnih podjetij. V tem pač lahko razberemo, da Janša sicer je pač rekel, da bo s tem odklopil neka omrežja ali karkoli že od državne lastnine, ampak v bistvu bo s tem, mislim, kdo bo kupec teh podjetij, verjetno prav ta omrežja, ki naj bi jih Janša odklapljal. Torej pač šlo bo za, mislim, ker se prodaja v krizi, ko so podjetja pač bistveno manj vredna kot v konjunkturi, ker imajo bistveno slabše pač poslovne rezultate, to pomeni, da bo nekdo pod ceno prišel do, ne vem, dobrih in visokodonosnih pač državnih podjetij, kot je naprimer Telekom, ki na letno proizvede nekih 50 milijonov profita. In pa pač druga stvar je slaba banka, ki pa zopet prinaša milijardne transferje javnih sredstev pač privatnemu kapitalu. Zdaj pod pritiskom civilne družbe, mislim, da vseh nas, ki smo tukaj sodelovali v stajah in pa sindikatov, je bil Janša na srečo prisiljen odstopiti še pred realizacijo teh projektov, ampak in mislim, da v tem se odraža pač njegova zmaga oziroma zmaga tiste frakcije buržoazije, ki jo on zastopa, je pa to, da njegova naslednica Alenka Bratušek, ki prihaja pač iz vrst leve sredine, pač, ki je tradicionalno zagovarjala neke interese nacionalne buržoazije, praktično nadaljuje z delom, ki ga je Janševa vlada začela. In v tem mislim pač, da je znak, da je pač nacionalna buržoazija, ki je prevladovala v 90-ih, dokončno poražena oziroma, da so pač njeni ustanki tudi sami konvertirali v to buržoazijo kompradorskega tipa.
In s tem v bistvu, če zdaj prehajamo v tretji del, v praktični inicijativi za demokratični socializem mislimo, da je slovenski kapitalizem politično in idejno bankrotiral. Torej, bankrotirala sta oba razvojna modela, tako pač gradualistični, ki ga je Slovenija vzpostavila v tranziciji in je trajal nekje do leta 2004, kot kasnejši dolžniški razvojni model, ki se je razbohotil med letoma 2004 in 2008. In zdaj v bistvu pač po zlomu teh dveh razvojnih modelov nam kapitalistični razred in njegove pač njegovi politični zastopniki ne znajo in ne zmorejo več ponuditi druga kot neko ugajanje zahtevam Brusla in finančnih trgov in s tem pa Slovenija postaja vse bolj podobna ostalim tranzicijskim državam, ki so v takem položaju pristale že vsaj 10 ali 15 let prej. Odvisne so od tujega kapitala, ker pač domačega nimajo in zato tekmujejo druga z drugo, katera bo pač bolj pritisnila na svoje delavstvo, katera bo ponudila bolj fleksibilen trg delovne sile, pa katera bo bolj pač znižala splošne standarde za to, da bi postala pač njena delovna sila cenejša in pač država kot taka bolj privlačna za tuj kapital. Kapitalistične elite, ki v tej pač tekmi do dna, če tako poimenujemo to pač konkurenčno tekmovanje držav, postaje vse bolj nek parazitski posrednik med tujimi, recimo temu vlagatelji, se pravi tistim, ki investirajo v te države in pa pač domačo delovno silo. One skrbijo za to, da se tam vzpostavlja nek pravni red, da se pač delovno silo disciplinira in da se organizira pač eksploatacijo za pač nek tuj kapital. In zaradi tega v bistvu pač življenje v teh državah postaja vse bolj nevzdržno, vse ostrejši so pač protesti in nasprotovanja pač ljudstva in zato se tukaj porajajo vse bolj pač tudi neke avtoritarne oblike vladanja, naprimer Viktor Orban na Mađarskem ali pa Nikola Grujevski v Makedoniji sta tipična pač tipični posledici pač takega kapitalizma. Na nek način v bistvu lahko zaostrovanje oziroma pač odrekanje demokracije pričakujemo tudi v Sloveniji, zdaj referendumska zakonodaja, ki je bila spremenjena, se pravi pač oduzeto je bilo to, da sindikati in pa nasploh pa civilna družba ne more več sklicevati referendumov za vprašanja, ki imajo fiskalne posledice. Torej, v bistvu na referendumih se lahko odločamo samo še, ne vem, o družinskem zakoniku in podobnih stvarih, vseh stvarih, ki na tak ali drugačen način zadevajo državno blagajno, se pa pač ljudstvo ne more več odločati, kar je, mislim, da treba brati v zelo grobem smislu. To pač pomeni kastracijo pač sindikatov oziroma pač kogarkoli, kateregakoli civilno-družbenega akterja, ki bi se angažiral okrog pač proračunskih in gospodarskih vprašanj. Poleg tega smo v bistvu nedavno se soočali tudi s poskusom reforme zakona o javnem zbiranju, ki ne bi bistveno otežil organizacijo protestov, in pa vpisano imamo fiskalno pravilo v ustavo, ki sem ga omenil že prej, kar je zopet hud disciplinski mehanizem oziroma je v bistvu ustavna zaveza k varčevanju, če lahko rečemo. In s tem v bistvu pač je po en stran ogrožena demokracija, hkrati pa pač standard naš, pač nek življenjski standard nas vseh, ne vem, od javnih uslužbencev, redno zaposlenih, ker vsi bomo prisiljeni k nižanju plač, k plačevanju šolnin, manjšanju pokojnin in socialnih prejemkov in vsi bomo v bistvu pač žrtve te degradacije zgodovinsko doseženih standardov. V bistvu edini, ki bodo profitirali pač v tej zgodbi, so tisti posredniki med tujim kapitalom in domačimi pač delavstvom, ki bo vse bolj eksploatirano. Zdaj ne vem, 45 minut je že, a gremo še čez te reforme, ki jih predlagamo. Mi zdaj z inicijativo za demokratični socializem poskušamo razmišljati, na kakšen način se izviti iz tega stanja oziroma na kakšne reforme so v danem okviru sploh mogoče oziroma kako pač začeti tukaj in zdaj vzpostavljati pač pogoje za nek, za
za preboj v neko bolj pravično in socialno vzdržno družbo, ki jo poimenujemo demokratični socializem. Zdaj v bistvu čisto za Slovenijo smo zbrali to v parih sklopih, ki jih bom v nadaljevanju opisal. Zdaj prvo je, kako pač razrešiti to krizo v privatnem sektorju. Namreč, kot sem rekel, pač največji problem privatnega sektorja, pač največji problem dolga v Sloveniji je pač velika zadolženost privatnega sektorja, ki je v večini potekalo med letoma 2004 in 2008. Velik del dolga je zbranega v gradbeništvu, drug del pomemben je pa zbran v podjetjih, ki so doživela menedžerske prevzeme. Zdaj po izračunih oziroma po poročilih sindikatov je bilo takih podjetij v Sloveniji v teh letih kar 215, v industrijskem sektorju je bilo takih kar četrtina, torej od skupno 206 industrijskih podjetij z več kot 100 zaposlenimi je bilo 46 privatiziranih z menedžerskimi odkupi v teh kritičnih letih. In zato so pač menedžeri, ki so takrat najemali pocen kredite, ki jih zdaj ne morejo ta podjetja več odplačevati, podjetja bistveno obremenili. In zato ne smemo brati poskusa reševanja teh podjetij, ne vem, prek različnih mehanizmov ali dokapitalizacije ali subvencije ali slabe banke, kot neke koncesije, zgolj kot neke koncesije privatnemu kapitalu, ampak v bistvu moramo predvsem na to plat pogledati, da se s tem pač tudi ohranjajo delovna mesta. Kar bi bilo treba narediti je pa, zdaj, ko imamo slabo banko, da se je ne uporabi za to, kar zdaj vlada načrtuje, da bo naredila, se pravi, da bo slaba banka odkupila slabe terjatve v slovenskih bankah, ki so ponavadi zdaj kar deleži podjetij, ki ne morejo več odplačevati svojih dolgov in v bistvu s tem razdožila tako podjetja in banke, potem pa vse skupaj prodala in spet bo to storila v krizi, ko ne vem, je pač vrednost teh podjetij najnižja in spet bo pač prodala pač nekim tujim investitorjem oziroma pač privatnim investitorjem, ki jim ni v interesu nič druga kot čim višji profit. V bistvu pač, kar bi pa lahko naredili kot alternativo, pa je, da okej, naj vlada izpelje ta prvi korak, se pravi uporabi slabo banko za to, da dokapitalizira podjetja in banke, ampak jih potem ne privatizira, ampak pač zadrži lastništvo tam in v bistvu pač z delovnimi kolektivi oziroma z pač delavskimi sveti, sindikati v teh podjetjih dogovori, na kakšen način je pač možno sanirati ta podjetja, ko so enkrat pač razbremenjena dolga in na kakšen način se pol tam da pač uvedeti neko delavsko upravljanje. To je recimo prvi tak konkreten mehanizem, kako pač izvajati neke socialistične politike v danih okoliščinah. Druga stvar je demokratizacija upravljanja podjetij. Zdaj, mi smo prepričani, da je v bistvu pač ključen problem upravljanja podjetij v Sloveniji to, da so ga do zdaj upravljali pač ali menedžeri, ali kapital, ali pa pač politika, ki je zasledovala pač interese različnih kapitalskih frakcij in ki so pač zadevo tudi pripeljali tako dolgo, tako daleč, da smo, kjer smo in da v bistvu bi bilo potrebno, če želimo pač neko boljše upravljanje podjetij v odločanje oziroma kar ključne mehanizme odločanja prinesti na delavstvo. Zato smo v bistvu predlagali tri korake. V prvem koraku to, da vsa podjetja, ne samo javna, ampak tudi privatna, začnejo izvajati jasno politiko odprtih knjig, torej, da so popolnoma javni in transparentni njihovi prihodki in odhodki, da se pač točno ve, ne, in kakšne so bila sredstva, zakaj so se porabljala, kdo je koliko dobil. Druga stvar je, da se uvede v podjetja mehanizme, kot so naprimer volitve, pač delavske volitve uprave podjetja, delavske volitve direktorja in tako naprej. In to v bistvu za tako demokratizacijo imamo dobra izhodišča, če bi naredili to, kar sem v prejšnji točki pač opisal slabo banko, torej da država pač zadrži lastništvo v teh podjetjih, ker pol so v njeni lasti in pač lahko delavcem da ta pooblastila, v privatnih podjetjih pa lahko za podobne učinke uporabimo in pa po potrebi razširimo obstoječi zakon o soupravljanju podjetij.
Pol v bistvu tretja stvar, ki je, da je treba demokratizirati investicijske politike in bančni sektor. Namreč lastništvo bank, pač državno lastništvo bank ni nepomembno, tako kot nam danes pogosto skušajo prikazati, ker v bistvu banke so mehanizem, ki alocira kapital. Se pravi, pač skozi banko lahko pač država ali pač ljudstvo, če je banka dovolj demokratizirana in socializirana, pač usmerja, kam se bo zlival kapital, kam bodo šle investicije. In zato ni vse eno, mislim, ali so banke v domači ali v tuji lasti, ali ne vem, imamo kontrolo v bankah ali jo nimamo, ker je to pač v bistvu ključno vprašanje usmerjanja gospodarstva. In zato mi v bistvu predlagamo, da bi bilo treba banke zadržati v državni lasti in jih demokratizirati. Se pravi, da se ne bodo ponavljali projekti, kot so T6, in podobne neumnosti je potrebno pač tudi v bankah, pač zagotoviti politiko odprtih knjig in pa tukaj pač bolj podroben model še izdelujemo, uvesti v bankah neko upravljanje strani državljanov, se pravi pač, da bodo prebivalci oziroma pač tisti, ki jih delovanje bank zadeva, tisti, ki bodo odločali, kam naj banka investira in pod kakšnimi pogoji. Poleg tega bi bilo treba demokratizirati tudi državni holding, ki je v obstoječi obliki predvsem mehanizem za hitro razprodajo državnega premoženja. Dejansko je pa lahko to koristna inštitucija za koordinacijo gospodarstva. Se pravi, če bi bili izpolneni ti pogoji, ki jih predlagamo, torej, da država skozi slabo banko pač razreši podjetja dolgov, in jih zadrži v državni lasti, se pač ta podjetja premaknejo na državni holding in potem ima država prek državnega holdinga v bistvu v, ne vem, upravljanju zajeten odstotek v bistvu pač slovenskega gospodarstva. Ampak spet pač ta lastnina, se pravi državna lastnina teh podjetij ne sme biti cilj, pač cilj mora biti demokratično upravljanje teh podjetij in pač ključno je, ker jih bo upravljal državni holding, da se tam uvede neka telesa in mehanizme, da bodo pač državljani imeli pregled in nadzor nad pač upravljanjem tega premoženja in da bodo pač da bomo z demokratičnimi mehanizmi lahko odločali o strateškem pač usmerjanju slovenskega gospodarstva. Te stvari v bistvu niso tok nove, ker ne vem, na nek način vse države, vsaj so po drugi svetovni vojni pač prek različnih mehanizmov to počele, ne samo socialistične, tudi kapitalistične, mislim, so se pač v veliki meri pač posluževale takega, ne vem, planiranja, ki pogosto pač je bilo vodeno strani države, ne strani družbe, ampak pač treba je izumiti mehanizme, kako lahko družba pač na podoben način to upravlja. In to, kot sem rekel, pol v bistvu na koncu sam še predlagamo pač neko industrijsko politiko, ki bi jo lahko država pač s takimi mehanizmi pač zasledovala in mogoče pač ne bo šli. Kar tukaj zaključim. Kako prije do tega, da se iz privatni dolg spremenja javni dolg in kaj točno je pripeljalo do te bančne luknje? Ja, v bistvu privatni dolg, javni dolg postane tako, da v Sloveniji smo imeli podjetja, ki niso več zmožna plačevati svojih dolgov in to se v bankah, ki so pač njihove upnice, odraža kot slaba terjatev. In zato pač banke, ker se jim pač niža njihova likvidnost, nočejo, mislim, pač rabijo dokapitalizacije strani države in kot država z javnimi sredstvi pač rešuje banke, pač jim daje kapitalske vložke, v bistvu to postaje javno dolgo. To je en mehanizem prenosa. Zdaj drugi mehanizem prenosa pa bo v bistvu pač ta dokapitalizacija skozi slabo banko, ki bo v kratkem potekla. Kaj je to vprašanje? Drugo pa, kaj oziroma zaradi čeha je, mislim, zaradi čeha je nastala bančna luknja? Kaj je? Se pravi, bančna luknja je v bistvu zrcalna slika dolžniške krize v privatnem sektorju.
torej pač skozi ta dve stranki. Mislim, banka je tista, ki da posojilo, podjetje je tisto, ki ga vzame. Ko podjetje pač ne more odplačati posojila, se to pač pri banki odraža pri njihov minus, ker oni pač računajo vsak mesec ne, na neke prihodke strani, strani njihovih dolžnikov, se pravi, podjetje X nam bo vsak mesec odplačalo 50 tisoč evrov za pač nek kredit, ki smo jim dali, in ko pač podjetje ni več možno odplačevati, v bistvu banka s tem vsak mesec beleš 50 tisoč evrov minusa. In potem še, pač, ker podjetje ne more odplačevati, pač postaja nelikvidnost, in se bliža njegova vrednost in tudi pač banka na koncu, kot ko pač pride tako delež, da prevzame podjetje, zato ker pač, ko vzameš kredit, rabeš neko zavarovanje in v podjetju se ponavadi pač zavaruje kredit z nekim pač premoženjem podjetja, banka v bistvu če prevzame to davčno, mislim, to dolžniško obremenjeno podjetje, dobi veliko manj kot je dal, no? Mislim, in to je pač ključen problem tukaj noter. Pač, da je vrednost teh podjetij je ful upadla in banke zdaj, ki so jih prevzele, pač nimajo to po lasti, kakor so mislili, da bodo imele, pač takrat, ko so gledali pač makroekonomske kazalce in na podlagi njih pač kalkulirali, a se jim to splača, ne. Niso pač uštele krizo v svoje računice. Ok, še prišlo vprašanje? Prosim. Ja, mene zanima, če recimo ta model nekega neokolonializma, če mu lahko porečem, kako se trudno izvaja evropski kapital na svojo periferijo, če je to primerljiv model, kakor ga Amerika postoji izvaja nad svojimi interesnimi področji, se pravi nekaj Južna Amerika, kaj se jim bližnjim vzhodom Azijo, Ali se ta model očekal obštati? Jaz mislim, da gre za zelo podobno zgodbo. Zato sem tudi uporabil v bistvu ta termin kompradorska burguazija, ki je v bistvu sam Ramin upeljal za to, da je opisal v bistvu na kakšen način, v bistvu, da je opisal odnos med buržuazijami v južnoameriških državah in pa ameriškim kapitalom. Se pravi, te kompradorske burguazije so nek posrednik med pač večinoma kapitalov in združenih držav Amerike in tamkajšnjimi delovskimi razredi. Pač oni so tiste, ki za neke tuje organizacije pač organizirajo eksploatacijo. Tako da mislim, da tukaj gre za podobno zgodbo. Mislim, da pač cela ta institucionalna kako bi rekel, institucionalna zgradba Evropske unije je tako narejena, pač, da bi mogla do tega vsega. No. Da je pač to neka računica tukaj noter, pač, da bomo prek tekme do dna pač zbijali stroške delovne sile, da bo pač ta delovna sila lahko postala konkurenčni tisti iz tretjega sveta. Jaz sem vprašanje, kako vlogo ima dejansko recimo lastna valuta napram evro ne, v da. Vse tej dolžniški zgodbe? Ne? Torej si rekel, da je pač se 90 pogledal, da je bil pač devalvacija tolarja glede na, ne vem, nemško marko, recimo, ja. Ne? To nisem čisto razumel, še lahko enkrat mogoče obnoviš, ja. Pač povezalo tam med vsem tem. V bistvu pač valuta to igra, valuta je, valuta ima neko vrednost. In zdaj pač, če centralna banka namerno pač spušča več valute v obtok, se pravi namerno pač povzroča neko inflacijo, s tem v bistvu, za, mislim se ponavadi za malo, za takšen procent, 2-3, v bistvu razvrednoti vrednost produktov, ki so vrednoteni ti valuti. Se pravi pač, če ti proizvedeš nekaj v dolarjih, kar je vredno 100 tisoč dolarjev, potem pač prek centralne, mislim, prek te inflacije se pač zadeva malo razvrednoti, pač nek, recimo, tuj kupec iz nemško marko, ki je pa nek trdna valuta, v bistvu lahko ceneje kupi tvoj proizvod, no, tem je v bistvu ves trik. Se pravi pač, da se umetno ustvarja ta mala razlika, da se pač izvoznikom malo pomaga, da lažje pač izvažajo na tuje trge, predvsem na tiste strane valute. Okay. Kakšne so sploh možnosti pač zahtev, mislim, rešitev, ki ima iniciativa in pač socializem znotraj pač pravil igre, ki jih Evropska unija določa?
je možno, da se poresničuje nekaj pravilnega, ali bi treba tudi na evropske nekaj spremeniti? Ne, se vidi tudi treba. Ja. V Evropski uniji veliko spremeniti, ampak v bistvu ja, pač to bi, mislim, da bi, ne vem, ker ne pozna tako dobro, ampak mislim, da bi lahko izvajali pač ob hudih protestih Evropske komisije, ne bi pa, mislim, Evropska komisija pa nima dosti pooblastil, da bi preprečila, da ti slabo banko za ta namen uporabiš, recimo, kakor smo ga mi predlagali. Tako da na nek način bi bilo do določene mere pač to izvedljivo pač pod danimi pogoji, ampak mislim, predvsem je treba no, pač Evropsko unijo spremeniti oziroma pač razmišljati to izstopo, če se ne bo dalo spremeniti. Tukaj. Me zanima, če bi malo bolj razložil, kako bi to zgledalo, recimo, da delavci upravljajo podjetje. Kako si to predstavljate, recimo? A bi prav dejansko upravljali, ali bi imeli samo možnost, da nekoga zamenjajo? Ali, mislim, malo težko se predstavlja, recimo, da bi, tako malo karikiram, delavka za šalterjem vodila banko, če tako rečem. Ja. Mislim, različne oblike so, no, neki, mislim, ena je ta, pač najlažje bi bilo verjetno to, da so delavci tisti, ki pač izvolijo upravo in potem pač, če, mislim, upravo pa mora poslovati po politiki odprtih knjig in pač, kakor smo v Jugoslaviji že imeli, pač morajo na konc mesta pač visiti na vratih tovarne, pač papiri z pač, točnimi spiski, mislim, zakaj so se sredstva porabljala in koliko jih je bilo in pač kdo je koliko dobo. In v bistvu pač prek tega se pa lahko vrši nek nadzor delavstva na tem, kaj njihova uprava počne, oziroma pač če deluje v konfliktu interesov delavstva, pač je delavstvo tudi odpoklično. To bi bil verjetno najlažji mehanizem, ne vem, nekoliko bolj neposredno demokratičen bi bil nekaj taska, kar recimo Rick Wolf predlaga, to pa je, da bi v bistvu tišli ljudi hodil v službo, v petek bil pa pač posvečen temu, da pač ima delavski svet sestanke in razprave pač na kakšen način si bodo naslednji teden razdelili delo in kako bodo pač strateško usmerili podjetje. In tako naprej, mislim, da je malo bolj dolgoročen, ampak tako na kratek rok, mislim, da ne bi bilo nobenega problema, no nekega takega, recimo, polpredstavniškega samoupravljanja uvedeti. Ok? Ja, mislim, jaz bi se v bistvu tudi na obvedu te vprašanje navezal, predvsem na Matejo. In sicer, pač spremembe, mislim, tebe, ki jih dobil, oziroma ideje spredlagata, mislim, to niso neki zaključeni ekonomski modeli, ali to so več ali manj neki mikroekonomski, da rečem, no, pač, prijemi, ne, svoj pač to samo upravljanje. Zdaj, a je res sploh smiselno govoriti o takih politike, oziroma je sploh smiselno pričakovati, da bi taka politika, recimo, če bi bila udejanjena, delovala pač ob tem, da smo pač stopljeni v iste pač evropske pogoje, kot smo s to politiko, ki jo danes delamo in pač ob tem, da smo pač to počno odvisni od zunanjega kapitala. Ne, jaz mislim, da Slovenija v bistvu še ima možnosti, mislim, glede zaradi tega, ker ima zdaj toliko obsežno državno razstavljeno v politih in bankah, da vod neko avtonomno politiko, predvsem pač industrijsko politiko. Mislim, da je pač zaradi tega smiselno pač v tem zgodovinskem trenutku to predlagati pač le za to, da pokažemo, gledajte, ni to, kar pač ta vlada pa te vlade počnejo, edina možna stvar, pač postaja tako dosti jasna alternativa. Mislim, mi lahko tudi začnemo razvajati socialistične ukrepe, niti ne rabimo to, ne vem, revolucije pa izstopa iz Evropske unije, ampak zdaj pač, če bi ta vlada le imela voljo, bi pač lahko začela to izvajati. Mislim, to je pač funkcija v bistvu pač tega razvojnega modela, pač pokazati, da se da drugače delati. Drugače pa, če sprašuješ o modelu, v bistvu jaz ne bi sploh šel v to, da se sestavlja pač neke abstraktne modele, ki bodo pač določali, na kakšen način bo družba v prihodnosti delovala. Mislim pa, da je edino pač marksistično iz obstoječega stanja pač razvijati neke alternative, ki odgovarjajo na obstoječe stanje. Imamo pa pač jasno določeno smer, se pravi, kaj hočemo, pač ne, hočemo delavsko upravljanje, hočemo demokratično, kot bi
koordinacijo gospodarstva, hočemo čim bolj demokratične oblike v tako politiki kot v ekonomiji. In to mislim, da je pač za neko dolgoročno usmeritev dost, na kratek rok pa pač rabimo z nečim ljudi prepričati. In mislim, da, pač, da jih lahko prepričamo samo z konkretnimi politikami, kjer jih moramo pač tudi povedati, na kakšen način da jim bodo pomagali pač prebroditi njihove težave, s katerimi so se danes v življenju srečujejo tako. Hvala, ker bi se navezal na tole delovsko upravljanje podjetij, ne, in sicer malo z več zornih kotov. Ne. Ena, recimo, koliko je nekak interesa med samim delovstvom se s tem sploh obadati, ne. Recimo, če se spomnimo, ne vem, če je bil kdo delničar ali pa kaj spolj, ne, to te kličejo pač na one, pa podpišeš, da bo en drug tvoj zastopnik počal, ne, recimo, z tega vidika, potem kako bi recimo bilo nekak z samo, bi rekel, neko kontinuiteto, neko vizijo podjetja, tako nekak, no, bi rekel, če je možnost, ne, da se nekak uprava praktično vsako leto ali pa pol leta ali pa karkoli zamenja, ne. Kako je zdaj nekako to zagotoviti, da bi se nekako bolj dolgoročno tudi lahko nekaj delali, ne. Ne samo pač, mislim, seveda direktora, vodja uprave, karkoli, ne, lahko govori, ja, dajte, jaz imam pač, ne, to bo trajalo 5 leta, ne, zdaj, če ga bo 5 let potrebalo, lahko mes mar s te ne dne. Z tega vidika mogoče, no, pa tudi kako bi bilo potem, recimo, z interesom, mogoče, ali pa s sodelovanjem z nekimi podjetji, ostalimi iz Vojroka, recimo, tujega kapitala ali karkoli, ne. Ali pa, mogoče, če bi kdo hotel tako podjetje kupiti ali karkoli, ne, kako bi se pol na ta način, kako bi to mogoče sprejelo? Ja, v bistvu, glede interesa, to je v bistvu zelo težko vprašanje. Je interes, da ni. Jaz mislim, da bo treba tukaj še veliko pač dela vložiti v to, da se dejansko pač zgradi neko gibanje, mislim, da bomo imeli ljudi in podjetjih, ki bodo pripravljeni prevzeti naloge, pa odgovornost, pač, ki tako upravljanje podjetij sabo prinaša. Ampak mislim, da to na noben način ni mogoče. No. Recimo se je v Evropi že pač zdaj več kot, mislim, da po nekaterih podatkih 3 milijone ljudi pač je zaposlenih v različnih zadrugah, kjer dejansko pač oni, ne, so upravljajo, ne, so solastniki in tako naprej. Chavez je recimo v Venezueli vzpostavil v svojih 2 mandatih 30 tisoč pač takih kooperativnih podjetij, ki jih delavci upravljajo. Tako da mislim, praks je dovolj, vprašanje pa je pač, ne vem, na kakšen način v bistvu nagovoriti ljudi, da bodo to pripravljeni in pač jih izobrazili, da bodo to tudi sposobni početi. Glede strateškega usmerjanja v bistvu podjetja, mislim, da bi to mogli tako izgledati, no, da se skupščinsko pač recimo na seji pač delavstva sprejme neka groba strategija, se pravi, oziroma nek grob plan, ne, kaj želi podjetje pač doseči na naslednjem letu dveh in potem pač uprave morajo slediti temu planu. Mislim, da bi bilo to najbolj elegantno rešitev, ne, da bi pač bile uprave tiste, ki bi postavljale plan in bi potem pač delavci, ne, skozi kontrirali, ampak pač, da je pač nek, prvo nek plan, potem pa njegovi izvajalci, ki se jih da odpoklicati na podlagi tega, če ta plan kršijo. Ali še eno vprašanje sem podal? Ja, nekako na vezi s tujim kapitalom, oziroma pač no, s kapitalom se nima veze, ja. Tuj ali domač, ne. Pač v smislu, ko neko kapitalistično podjetje trči v tako, ne, oziroma mogoče ga hoče kupiti ali takoli, ne. Ja, kaj? Da moramo strmiti družbe na vlastniško. Jaz sem v bistvu se delno že odgovoril, me zanima v kakšni primeri, da so se take reforme uvedle in so potem dobro delovali. Ja, vse pravim. V bistvu pač predvsem v zadružništvu lahko to vidimo v pač teh pač zadružnih oblikah po celem svetu. Pa mislim, da se lahko pač tudi velik iz jugoslovanskega samoupravljanja naučimo. Ker ne na zadnje, saj v 50-ih po 60-ih je tam obstajala pač neka dejanska delovska participacija, pol v bistvu šele pač v te drugi polovici jugoslovanske povojne zgodbe se je pa pač preneselo to, da so več menedžeri postali tisti, ki so dejansko upravljali ta
podjetja, tako da pač to obdobje nam trilo bistveno preiskati, kako je takrat to funkcioniralo, ki so bile napake. Jaz bi nekako izrazil en dvom za tega, da je možno v taki politiki govoriti o neki socialistični politiki. Namreč, čeprav razumem, je recimo ena od težav, s katero se sooča čavistični sistem v Venezueli, ta, da jim nikakor ne uspe vzpostaviti planiranja na državnem nivoju, ravno zaradi tega, ker je v bistvu ta domača kompradorska buržoazija ostala toliko močna, da v bistvu sistematično pač ruši, ne, to, da bi bilo možno vzpostaviti kaj več kot lokalno planiranje pač v podjetjih in zaradi tega v bistvu država ne, pač, ne uspe narediti vsega tistega, kar bi pač lahko v tem. Zdaj vprašanje je možno pričakati, da s tako politiko, recimo, kako jo predlagate, če bi se vlotil, da bi se nam zgodilo kakorkoli drugače, kot v Venezueli, torej, da ne bi pač trčal v to miro, da bi nas pač domače kompradorske družbe odvijal, v bistvu onemogočilo tem, da se dejansko postavili socialistični model, ampak da se zmeri po ostane pa nekih pač izključno samoupravljanskih praktik, ki pa same po sebi še ne tvorijo socializma. Ne, se popolnoma strinjam. Mislim, da pač lahko na podobne reakcije, pričakujemo. V bistvu to ni samo zgodba Čaveza, ampak pač praktično vseh držav, kjer so se v bistvu pač prave delati no, neke socialistične politike. Mislim tudi, recimo pač Leninova Rusija je bila 4 leta v državljanski vojni pač pač nacionalno z domačo buržoazijo in aristokracijo. Recimo mogoče malo bolj blizu tak primer je Allende v Čilu, kjer je podobno. Ja, pač, buržoazija se je trudila na vsak način pač sabotirati njegove gospodarske politike, ampak mislim, da je treba v bistvu v tem brati razliko med Allendejem in Čavezom, zakaj je Čavez uspel, Allende pa ne, ker je Allende pač pristal na legalizem, se pravi, pač pristal je na to, da se bo proti buržoaziji boril samo z pač nekimi legalnimi sredstvi, medtem ko Čavez pač ni imel zadržkov, oziroma sploh ne zdaj Maduro, ne vem, poslati pač vojske ali pa ne vem, oboroženih sil v, pač v podjetja, ki ne vem, se pač upirajo neki usmeritvi oziroma ne vem, v trgovine, ki jih je nazadnje poslal. Mislim, da v bistvu, če govorimo o socialističnih politikah, ne smemo govoriti o socializmu kot o nekem izvršenem stanju, ampak kot o procesu. In pač mislim, da Venezuela definitivno je na socialistični poti, kar je v bistvu pokazal tudi zdaj rezultat zadnjih lokalnih volitev, ki je v bistvu pozoril na to, da je tam buržoazija že v bistvu praktično marginalizirana in razpršena v različne frakcije, medtem ko je pač ta Čavez oziroma Madurova stranka dobila, mislim, da v 240 od 330 občinah v bistvu pač večino. Se pravi, pač uspešno se borijo s tem in uspešno v bistvu tudi razširjajo na svoj manevrski prostor pač nekih socialističnih politik. Mogoče to? Ali bo še odzadnje eno? Ne, v bistvu jaz te sam želel vprašati, če mogoče poznaš kakaj prakse v Sloveniji še, ker zdaj vem, da se zadnje čase govorilo o podjetju Armal, mislim da, ki je bil neki delovski odkup ali neka podobna zadeva. Tudi večer, mislim, da so hoteli odkupiti, pa jim pol ni uspelo. Ne vem, če mogoče imaš od nekakve podatke, Znam te zgodbe. Več ali meni zmedljal in stvar je bilo v bistvu v dveh primerih s tem, da pač delavci bi mogli vsak v dveh primerih z lastnim kapitalskim vložkom, recimo vsak 10.000 evrov, vložiti v to podjetje in pač to je bila točka, ki so rekli, no, tega se pa ne upamo iti, ker ne vemo, pač, če nam bo uspelo to zgodbo speljati in mogoče bomo sam ob denar, ne sem ob službo. Tako da mislim, pač, da tukaj bi mogla bistveno priskočiti na pomoč država oziroma pač neke socializirane banke, ki bi pač dale ne vem, brez obresta posojila kapitacijo za take prevzeme oziroma subvencije. Na Hrvaškem ni bilo na ladjedelnicu? Ladjedelnicu v Puli, ja. Tudi to samo iz medije poznam. Ja, tam so pa dejansko pač zaposleni zbrali denar za prevzem podjetja.
ampak načeloma, mislim, če bi imeli socialistično oblast, bi bo to, mislim, da lažje tako stvari znali. Mene zanima, kaj pa pričajna taka država tranzicijska, naprimer Poljska, ko pravi, da na Poljskem vidijo recesije, recesije. Kaj so oni to naredili? Pa to so tako v bistvu taka potvarjanja. No. V bistvu najprej v recesijo zašel vzhod Evrope, se pravi, najprej so se, mislim, Poljska pa Baltske države, pa deloma tudi Slovaška, pa Bolgarija so bile tiste, ki so najbolj liberalizirali svoje ekonomije v 90-ih in ki so bile najmočneje, pač njihova gospodarstva so bile najmočneje zadolžena pač reki potim in tam, ki se je zgodil zlom, se je zgodil, mislim, tako je strmoglavno. V Latviji recimo pač za več kot 20% upadil, da je za Poljsko nima in točno podatkov, ampak tudi upadil so ljudi 2008 in zlom, v bistvu, kar zdaj že nam prodajo kot prednost teh držav, pa je, da so bile tam tuje banke, tiste, ki so pač posvojali denar pač gradbenim sektorjem, pa za razliko od nas, ki so to počile državne banke, in tako da v bistvu je mogla ta problem pač luknjo bančno sektor bo reševati Nemčija ali pa Avstrija, pač v bistvu čigava se prebanki za Slovenijo, da pa more sama in zato je pač Damjan in populanska podobni, pač govorijo, da je to prednost teh držav, ampak je v bistvu slabostno, mislim, ker to pomeni, da te države nimajo praktično novega vpliva pač na pač gospodarje pač v svojih državah, ampak so čisto odvisno slova pač mednarodnega kapitala. Kaj pa naprimer v Grčiji, ko je levica pač prišla s to koalicijo, no, tam uvajajo kakve? V Grčiji je levica? Ne, v bistvu tam je Siriza zdaj druga najvišja stranka, ni pa na oblasti. A ja, nisem. Ja, ne, na oblasti bil leta, tam 2011 je bil Pasok, ampak to je bila zgodba, ki je podobna, ne vem, pač naši oblasti, no, mislim, bliko so bili levi, koliko je levo, brato škola, pa še. A to pa sem. Kaj še, kaj še vprašanje? Ja, kada pač ti imaš pač osamosvojitelji model, pač gradolitični, kakšna je dolgoročna perspektiva je imel, ki smo 90-ih, je bila neka kopija socialne države, pač po drugi svetovni vojni, ki so postavljena na neko okolje, ki še zdaj še bilo takšno, kakor je pač bilo tisto takrat, da je, mislim, se to je zdaj neumna špekulacija, ampak mislim, da bi ta model, če bi recimo takrat ne bi pač politično zrušil, bi ta model pač imel ekonomske zasnove za to, da bi obstal, pa da bi... Tako bi rekel, v bistvu ne, ker pač v bistvu je pač to, kar je gradualističen, torej postopen prehod v to, ne vem, kar so ostale države naredile sunkovito. V bistvu ja, pa bi lahko rekel v tem smislu, da če bi pač Slovenija ostala izven evropskih integracij, kar ne vem, če bi bo sploh politično možno, oziroma pač kakšne, da več, mislim, mi izvažamo, ne vem, na nemški trg in tako naprej in zato je pač Slovenija tako pač je bila politično obsojena, tako da bo šla v evropske integracije. Ne vem, če je bila neka realna možnost, da bi pač ostala zunaj, da bi tudi nek avtonomen gospodarski model, mislim, da bi prej sve pač prisiljeni ta korak na res. Tako da v danih zgodovinskih okoliščinah, se pravi pač kot pogoji razraščanja pač liberalizma prek Evropske unije v Evropi v zadnjih 20 letih, mislim, da pač ni bilo nobenih šans, da bi se na to obdržalo. Prosim. Kakšne imate pa prvo skriva stališče do univerzalnega temeljnega dohodka? Nekaj se mi ne zdi, da bi bil pri vas visoko na agendi. Ne, ni visoko na agendi. Lahko pa v bistvu razumemo kot, mislim, jaz ne bi čisto iz političnih razlogov ne bi razgovoril podpornikov UTD-ja, zato ker, ne vem, mislim, so načeloma, ne vem, se nagibajo pod levi, ampak mislim, da se pač da nek kompromis doseči. Se pravi, ne ravno pač univerzalni temeljni dohodek, ampak neka malo bolj ohlapna pa lažje dosegljiva oblika socialne pomoči. V bistvu pač mi pristajamo na to, da pač želimo ali pa hočemo razširjeno socialno, klasično socialno državo, ki je pač selektivna in kar je pač tudi edino pravično. Pač z UTD-jevci se pa lahko pač pri te mere zbližamo, da v bistvu pač s
se vklopi tak mehanizem, ali malo bolj izraširjeno v nekaj socialne pomoči. Zdaj se pa že začel politično špekulirati. Ja. Tako sem. Še nekaj, eno vprašanje okrog te slabe banke. No, zdaj nisem to bilo spremljal zadnje dni, ampak če sem prav zasledil, je trenutno plan, pač, da se to prodaja prek kar nekaj let. Ne. Ja. Prej je bil pa kot en argumentov, recimo, ne, za, bom rekel, da to delavcem, ne, recimo, izpostavljam ravno to, da zdaj, ko so pač v krizi, ne, se to itak ne splača prodajati, ne. Zato bi jih dal kar delcem. Zdaj, kako v tej luči mogoče računajo, da pač čez nekaj let bojo to čist, recimo, če se nekako sanirajo ta podjetja, čez dobro stoječa in pač nekaj vredna, ne? Kako bi zdaj v tej, mislim, to pokomentiral, ne? Ker pač pol argument, recimo, da je itak nevredno podjetje, ne? Da se ga pač dajmo probati, kaj bo delavci z njim naredil, pač ne vzdrži, ne? Če je plan nekaj gre itak sanirati, pa mogoče pa prvi za več nari. Ne, vse ni to plan. Mislim, plan je zadržan. Mislim, da na noben način ni privatizacija podjetja pogoj za njegovo sanacijo. Mislim, da pač lahko se... Ne, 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 ampak mislim, ni plan trenutno slabe banke na vsak način, da je to vse prodati, ne? Ampak pač, ko bojo vredna to, ki se njim nekaj zdi, da bi bilo še v redu, bojo še šli prodati. Ne? Če sem jaz prav zastopil zdaj te načrte. Mislim, da to ni točno, ker oni imajo zdaj v bistvu državni holding bo začel že takoj pač z razprodajo teh 15 podjetij, ki so jih dali na seznam. Slaba banka je pa tudi v bistvu tukaj argument, je, da je treba čim prej. Nekaj, zdaj Slovenija bo po izračunih ministra Čufra se mogla zadolžiti do nekih 16% BDP-ja, kar je v bistvu 16% nad ravnjo, ki je pač zdaj ustavno omogočena. In zato v bistvu pač ta čisto legalističen pritisk na to, da se ta podjetja čim prej razproda, zato da država pač zniža svoj javni dolg na tih maastrichtskih 60%. Ok, še kaj še? Zdaj še vprašam, kakšen imate, kakšen je vas cilj s to vaša inicijativa? Ali se preoblikovati v stranko, ali ste kot inicijativa, ali se ne pridružiti recimo tej solidarnosti, recimo, ne? Malo zvajniška stranka na njih kot. Ja, zadnje ne. Ja, v bistvu na ta način. No, stranka bomo nekoč postala, ampak to je zdaj še vprašanje, pač da je točno. Mislimo pa pač, da ključno je, da se vzpostavlja gibanje. Se pravi, pač ne da se, ne vem, stvari, ki jih mi predlagamo, uvajati dekretom, ne vem, delovskega upravljanja se ne da, ne vem, uvesti zakonom, ampak pač zato rabiš dejansko delovne kolektive, ki so pripravljeni. Upravljati. To je pač nujno, mislim, če hočemo biti socialistična sila, da se gradi pač neko gibanje, ki bo pač stranko uporabljalo kot urodje za pač lajšanje svoje poti. Prav bo stranka nekoč. Bo stranka, ja. Okay. Zakaj se šlo pa v toku blag programa, pa da rečem, da je bil legalističen? Pa se res ne bi bil legalističen. Mislim, da program je pač radikalen, kot je lahko v danih razmerah. Mislim, ne govorimo o ideoloških razmerah, ampak ne vem kaj več bi lahko pač trenutno zahtevali, ker nisem malo pridem, mislim, tudi če bi, ne vem, recimo pač, če bi bil naš plan, recimo nek zarotniški, revolucionarni povzem oblasti, bi bili še zmer pač soočeni s tem, pač, da Slovenija je pač nek mehen otoček v kapitalističnem svetu in da pač rabimo neke strategije, v bistvu, ne vem, kako zdaj s tem se soočati. In pač ta zadeva je napisana tako, da ne bi država sama sebe pahnila v izolacijo, ampak vse in pač počas uvajala pač nek socialističen sistem. Tako da mislim, da pač na noben način ni zadeva reformistična, mislim, je po mojem tako radikalna, kakor je lahko. No. Mislim, da pač ne obstaja sploh zgodovinski pogoj, da bi lahko kaj trenutno čim več od tega razpravljala. Mogoče smo še. To v bistvu, kar me je pa temu programu nekako najbolj tako nekako presenetelje, da DPU je še tako par mesto nazaj sprobo na sprotovo slabi banki. Ja. Zdaj pa kako, ker je slaba banka, tudi glavni as v
lokalu. Ne, ne, jaz mislim, da nismo tukaj malo pači zdaj. Ne, to malo komično je zdaj, da še se to pojavilo v programu. Ne, se to razumem, ta pomislite, ampak mislim, cenejši bi bilo pa bolj za državo, če ne bi poslali banke, pa če bi lahko pač, ne, sem dokapitalizirali banke, ki bi ne bi bila stvar, pa trikrat cenejša, kakor bo zdaj, ampak pač smo vzeli to za pač dejstvo, zato ker pač slaba banka, ne vem, je že praktično izvedena, no, mislim. Ta administrativni prenos premoženja na slabo banko se bo zgodil v kratkem in mislim, da bi bilo iluzorno pač zdaj nasprotovati slabi banki, ker pač ni več zgodovinskih pogojev za to. Pač to temu se je dalo nasprotovati takrat, ker bi bila, bila skoraj da na referendumu, zdaj pa še kaj je. Ok, še kakšno vprašanje?